Pozdravljeni v oddaji 7 ob 7. Nabor novic, katerim bomo danes dodali karakter, je sledeč. Gibanje Svoboda je predstavilo listo za volitve v Evropski parlament. Predsednica Evropskega parlamenta Roberta Metsola je najavila oduzem imunitete. Tudi v Franciji so se odločili, da bodo poskušali privabiti več prebivalcev v odročnejše kraje. Dobar večer. Moje ime je Edvard Kadič in vi spremljate oddajo 7 ob 7, kjer izbrane novice dobijo karakter. Gibanje Svoboda je predstavilo svojo listo za evropske volitve, kjer pa smo bili tisti, ki nekoliko podrobneje spremljamo samo dogajanje v zvezi z slovenskim političnim prostorom, nekoliko presenečeni, da je gospod Aleksander Merlo izpadel iz tega seznama in ga enostavno ni na seznamu. Namreč gospod Merlo je bil še eden od špicen kandidatov, če lahko temu tako rečemo, na zadnjem pikniku oziroma prvem pikniku Gibanja Svobode na Zbiljah pri Ljubljani, kjer je bil tudi predstavljen kot eden od potencialnih kandidatov in se je tudi gibal med kandidati. Ob zadnji predstavitvi seznama za Evropski parlament ga več ni med njimi. Gospod Merlo je vrhunski ginekolog in priznan strokovnjak na svojem področju. Iskreno, mnogi smo se v bistvu spraševali, kaj strela on sploh počne na tem seznamu in zakaj želi, vendar pač politika je takšna, kot je in imamo vsaj načeloma vsi prosto pot med kandidate. Res pa je, da je zdaj prevzela, to se pravi, listo tudi po odpovedi poslanskega kolega iz Evropskega parlamenta Klemna Grošlja, je listo prevzela kot nosilka Irena Joveva. Na tej listi so se znašli tudi nekateri drugi kandidati, ki so v resnici zanimivi že iz pretekle politične kariere, recimo Janja Sluga, Marjan Šarec, Maša Kociper, Tamara Vonta, potem tudi nekoliko mlajši kandidati in tako naprej. Jaz moram reči, da jim želim seveda veliko sreče pri udejstvovanju za evropske volitve. Bi pa seveda ob tej priložnosti rad predvsem opozoril na dogajanje v zvezi z temi raznimi kandidati, kjer je gospod Golob kot predsednik Gibanja Svoboda se nekoč še celo pohvalil, kako z lahkoto on meče čez ramo svoje kandidate oziroma ljudi, s katerimi ne želi oziroma noče več sodelovati naprej. In če se samo spomnite nekdanjega ministra za zdravje, Daniela Bešiča Loredana, kako je še dan pred tem zatrjeval, da sta, kot se on izrazu, badija, to se pravi, da sta takole, ne? Naslednji dan pač je bil prisiljen podpisati oziroma odpoved oziroma odit, je lahko včasih to kar precejšen izziv tudi za vse kandidate in verjetno so tudi kandidati na tej kandidatni listi zanimanjem spremljali, kaj se je dogajalo z gospodom Merlo, zato vsem skupaj želimo veliko sreče. Roberta Metsola je najavila oduzem imunitete evropskim poslancem v aferah Russiagate in Qatargate. Predvsem gre za to, da so preiskave, ki so v ozadju, pripeljale do precej resnih sumov podkupovanja in predvsem vplivanja različnih vplivnih, dajmo reči, tokov, ki izvirajo nekateri iz Rusije, drugi iz vzhoda, to se pravi Katarja recimo, ne, in držav okrog njega, da so v bistvu plačevali za določeno glasovanje posameznih poslancev in tako naprej. Ne. Tako kot v vseh parlamentih, tudi v Evropskem parlamentu vedno na razpolago ta možnost imunitete, ki poslanca v bistvu učinkovito ščiti pred različnimi preiskavami. Načeloma je imuniteta sama po sebi namenjena zaščiti
v smislu svobode govora, da te nihče ne more potem za jezik vleči, da si rekel nekaj, kar pač ni bilo nekomu prijetno, tudi od kolegov ali kolegic poslancev. Ne. Je pa res, da v primeru potrjenih sumov podkupovanja in vplivanja v tako pomembni inštituciji, kot je Evropski parlament, pa seveda postane prav na mestu vprašanje same imunitete in ne nazadnje tudi možnosti oduzema imunitete. Francija je nova oziroma še ena več na seznamu držav, ki podpira v bistvu vabilo v nekoliko odročnejše kraje po sistemu možnosti nakupa nepremičnin, v tem konkretnem primeru, v tej vasici, v sredi Francije, da imajo prišleki možnost kupiti hišo za 1 €. To seveda ni kar tako enostavno, kupeš za 1 € in potem greš in ne vem kaj, ne, ampak se je potrebno obvezati, da boš hišo obnovil v določenem času, da zagotoviš sredstva, da boš tam stalno prebival, da boš med tem, ko boš obnavljal hišo, uporabljal storitve lokalnih obrtnikov in tako naprej in tako naprej. Jaz mislim, da je tak pristop odličen pristop in glede na to, da imamo v Sloveniji to pretirano centralizacijo, da ne vemo, zakaj mora vse biti v Ljubljani in da je podeželje oziroma nekoliko odročnejši kraji ostajajo vedno bolj prazni, predvsem brez prave infrastrukture in tako naprej, bi lahko bil mogoče tudi takšen pristop zanimiv, zato mogoče je to tudi izziv za vlado, da razmisli v to smer. Spoštovane gledalke, gledalci, to je bilo za danes vse. Današnje novice s karakterjem si lahko preberete podrobneje na našem portalu 24, predvsem pa nas spremljajte tudi jutri ob istem času in na istem kraju v oddaji 7 ob 7. Lepo pozdravljeni.